No, to je kaj dogaja, pa gostimo eno najhitrejših Slovenk, nosilko srebrne medalje iz zadnjega evropskega prvenstva in državno rekorderko na 400 metrov, dame in gospodje, Anita Horvat. Dobro večer, Anita. Zdravo. Živijo. Iskrene čestitke še enkrat. Srebrna kolajna na evropskem prvenstvu. Zanimivo mi je bilo, ker se mi zdi, da si ubrala taktiko, da si se enostavno postavila za to glavno favoritko in si šla za njo do konca. Ja, to je bilo v bistvu taktika, da grem za njo, da jo držim, ampak v enem trenutku je pač šla naprej, tako da smo na koncu ostale same in pač držala sem drugo pozicijo do konca. Pa si je težko vzboriti prostor, kaj je 8 deklet tam na stezi, je treba kaj s komolci? So kar agresivne, je kar treba. Je kar treba. A pol tudi to vate, pol na treningih se prerivati, pa malo teč, pa se svet malo z leve prerivati? Ja, včasih tudi, ja. In kaj ti gre bolj, se z leve ali z desne prerivati? Ja, to glih ni moja stvar, ampak jaz grem raj naprej, pa tečemo spredi. Čim hitrej naprej. Ja, tako. Kolegica Tina Šutej je en dan pred tabo osvojila prav tako srebrno kolajno. A ti je bila to neka dodatna motivacija? Ja, mislim, zame je bila to definitivna motivacija. Pač videla sem, da se da, videla sem, da je... Pač videla sem vse, kako poteka in medalja je bila pol še večja želja, ko je Tina že osvojila, tako da to je bila zame zelo pozitivna stvar. Se pravi, so športniki, slovenski športniki, so ti tudi neka motivacija, oziroma kjeri so tisti, ki jih občuduješ, ki jih spremljaš, ki si vesela za njihove uspehe? Ja, predvsem atleti, pač Kristjan Čeh, Tina Šutej, pač to so te, ki jih pač res skozi spremljam. Ja, spremljam pa v bistvu vse ostale slovenske športnike, težko zdaj izpostavim kogarkoli. Navijam za vse. Navijaš za vse. Kaj pa je tvoj naslednji veliki cilj? A je to medalja na svetovnem prvenstvu, olimpijska medalja, kakšen rekord? Ja, mislim, imam več takih ciljev. Prvi je definitivno svetovno prvenstvo, to bo že letos. Naslednje leto so olimpijske igre, tako da tudi tam si nočem postavljati preniskih ciljev. Ja, zakaj ne? Absolutno. Eno tako bolj mogoče čudno vprašanje, ampak jaz nisem velik poznavalec. Kakšna je res razlika med dvoransko atletiko pa potem na štadionu? Je to velika razlika, ne vem, vreme, materiali, krog je manjši, navijači so, jih je manj, ne vem. Ja, predvsem je razlika v tem, da je dvorana veliko manjša. Pač dvorana je 200-metrska, štadion je 400-metrski, tako da to je že velika razlika, ker je veliko več ovinkov, veliko manj prostora, veliko več komolčkanja, tako da... Kaj tebi bolj leži? Prosim? Kaj tebi bolj leži, dvorana? Jaz imam raje zunanje stadion. Tudi svež zrak. Ja. Tudi dobro, sklipno. Koliko časa ti pa ostane, pa še za druge stvari? Predstavljam si, da je tempo kar hud. A imaš kakšne hobije? Ali greš, ko je konc vsega, sam počivati, pa čakaš na nov trening? Ja, zdaj v pripravljalnem obdobju v bistvu, ko mi čakam, da grem lahko počivati, ker je res naporno. Ampak ja, moram pač poskrbeti za prehrano, za regeneracijo, že to mi vzame veliko časa, pa počitek. Pa predvidevam tudi, ko si odraščala, verjetno ni bilo toliko časa za žuranje, kakor so bili treningi. Ja, mogoče sem imela malo manj časa za žuranje, ker moji vrstniki. Ja, ampak ti ni žal, ne? Ne. Če se ne motim, odraščala si na Brezovici pri Ljubljani. Hodila si na osnovno šolo Brezovca. Ja, res. Jaz tudi. Wow! Ja, da mi povej, ko ste imeli šolske krose. Brezovca, osnovna šola je taka športna osnovna šola. Ja, to se strinjam. Ko ste imeli šolske krose, si se mogla malo pomatrati za zmago na krosu ali si bila brez konkurence? Mislim, na šolskem krosu se ne spomnim, da bi imela problem. Jaz tudi ne. Wow! Bravo. Ja, to je šolskega krosa iz Brezovca, lepo glej. A so to rezultati, no? Ja, to pa je kar ena bera. Po sem upisal pa umetniško gimnazijo. A sem naredil napako v življenju? Ja, definitivno, ja. A res? O, Steven. Ker sem zelo navezan sem na te kolajne, no? Nekako se prahu gor že nabral. Pa lahko še nadoknad? Mogoče že malo zamudom. A res? Lahko se potrudi. Mogoče za kak tak gerijo šport. Kakorkoli. Ja, veliko stvari se more poklopati v življenju, da človek na šolskem krosu zmaga. Ja, to jaz nisem, recimo. Anita, najlepša hvala za obisk v studiu. Mi ti želiva še veliko dobrih uspehov, rekordov in seveda medalj iz največjih tekmovanj. Hvala. So srečno. Hvala za obisk. Naroči se.